Boli me srce, ko poslušam, kakšna razdvojenost je, kakšno dejansko stanje je na tej gimnaziji danes. Hujše je, kot sem jaz mislila tam zunaj, čeprav sem veliko krat bili krajni doma. Božo je končal z tem, da je ta izjemni dijak Vid napisal, da se je treba upreti. Seveda se je treba upreti, čeprav po zgodbah, ki smo jih zdaj slišala, čeprav se tudi jaz trudim celo življenje upirati in ni bilo lahko in ni lahko, ampak po zgodbah današnjih, odpustih, enem odpustu, drugem odpustu, teh učiteljih zdaj tukaj, ki jih čaka, ne vem kaj, odpust in bomo vse to zdaj lepo zravnali, in bodo te dijaki, ki naj bi se, kot praviš, upirali naprej, ne, na kak način in pripotrjeni, ne, izjemno me to skrbila.